studio, Natalija iz Schneider Elektrika. Po poklicu sem elektroinženirka, po duši pa svetska popotnica, ki si je svoje mesto našla v Sloveniji. Delam kot tender menedžer v elektroinženirskem podjetju in se v službi ukvarjam z odklopniki in kabli in izdelujem v bistvu pametne rešitve na srednji in nizki napetosti. V življenju pa res rad potujem in kolesarim, tudi hodim v hribe. Od vseh MČM vrednotah je meni najbližji optimizem, zato ker je z nasmehom življenje lepše.